V okviru praznovanj občinskega praznika občine Slovenska Bistrica so minuli četrtek v viteški dvorani Bistriškega gradu predstavili knjižno delo Mirka Munde z naslovom Zgornja Polskava in njena okolica, ki je marca letos izšlo pri Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica. Ob tej priložnosti so predstavili tudi knjižni prvenec avtorice Marije Markič z naslovom Moja, tvoja, naša zgodba, ki je prav tako izšel pri Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica v letu 2020. Zbrane je uvodoma nagovorila direktorica Zavoda za kulturo Slovenska Bistrica Herta Žagar. Prireditev so popestrili tudi z nastopom učenca glasbene šole Slovenska Bistrica. Mirko Munda je o svoji novi knjigi med drugim povedal. Če bi za rojstni datum Zgornje Polskave vzeli njeno prvo omembo v pisnem viru, bi bila sorazmerno mlad kraj, stara samo dobrih 620 let. A ni tako, arheologi namreč sklepajo, da so prvi ljudje na polskavskem svetu živeli že vsaj pred približno 4000 leti ali še celo prej. Ampak, če se ne slanjamo samo na pisne vire, moramo reči, da dokumenti potrjujejo, da je zgornjepolskavski zemljiški gospod Richard Polskavski leta 1402 izročil sloveniškemu samostanu mlin na Zgornji Polskavi. Izpričano je tudi, da so že v 12. stoletju živeli na Zgornji in na Spodnji Polskavi plemiči, ki so se naslavljali kot Polskavski. Zgornja Polskava je rasla in zrasla ob cesti Ljubljana-Maribor in so jo med obstojem Habsburške monarhije imenovali Cesarska cesta. Bila je ena najpomembnejših v monarhiji in je že od 14. stoletja povezovala prestolnico Dunaj s Trstom, najpomembnejšim trgovskim pristaniščem Avstrijskega cesarstva. Prva redna potniška zveza med Dunajem in Trstom je bila vzpostavljena na začetku 18. stoletja. Cesarska cesta pa je bila izjemno pomembna prometna žila tudi za tovore. To so bili časi razcveta furmanstva, od katerih si je del odrezala tudi Zgornja Polskava. Z večanjem prometa na Cesarski cesti je rasla tudi Zgornja Polskava. Dr. Jože Koropec je v svoji študiji Polskavska zemljiška gospodstva naštel, kdo in kdaj se je v njej naselil, prav zaradi nje ali tudi zaradi te prometnice. Že v prvi polovici 18. stoletja so na Zgornji Polskavi živeli cestar, sodar, pisar in kolar. V drugi polovici 18. stoletja pa pošt, sel, usnjar, tkalec, zidar, pečaš, kramar, krojač, mizar in peh. V prvi polovici 19. stoletja so na Zgornji Polskavi živeli tudi ravnocednik, sedlar in novčar. Pri porodih je pomagala babica. Ljudje, ki jih je privabila na Zgornjo Polskavo Cesarska cesta, so okoli leta 1780 zasedali več kot polovico vaških hiš. Zgornja Polskava je bila torej že v 18. stoletju pomembno naselje. Zgornjepolskavski zemljiški gospod je smel od leta 1742 pobirati cestni davek, nekaj desetletij pozneje pa je imelo Zgornjepolskavsko gospodstvo že deželsko sodišče in dobilo je status okrajnega gospodstva. Med osnovne naloge nove uprave je sodilo nabiranje vojakov in pobiranje davkov. Zgornjepolskavski naborni okraj je zajemal kraje Bukovec, Kalše, Ogrenšak, Spodnjo Polskavo, Zgornjo Polskavo, Črešnjevec in Pretrž. Na Zgornjepolskavskem gradu so leta 1780 začeli voditi za svoje podložnike zemljiško knjigo,
upravljali pa so tudi hranilniške posle. Ob ljudskem štetju leta 1770 so v Habsburški monarhiji prvič oštevilčili hiše. Številko 1 je dobil grad in jo je nosil tudi še več let po drugi svetovni vojni.